delam v splošni ambulanti. Medicinska sestra v splošni ambulanti s svojim teoretičnim in praktičnim znanjem ljudi usmerja in svetuje, opravlja določene storitve, stvari, kot so preveze, dajanje injekcij. Kakšne so pozitivne oziroma negativne lastnosti vašega poklica? Bi začela kar s pozitivnimi lastnostmi mojega poklica. Teh mislim, da je zelo veliko. To je stalen kontakt z ljudmi, s tem poseganje sicer v njihov zelo intimen svet. S svojim poklicem sem vezana pač na poklicno molčečnost. Negativni so pa mogoče, bi izpostavila pač trojizmensko delo. Delo ob praznikih, nedeljah, ko je večina ljudi doma. Medicinska sestra je poklic, ki se ga opravlja 24 ur na dan. Ta poklic mi je všeč ravno zaradi tega, ker je to delo z ljudmi, je pa to poklic, za katerega v bistvu se učiš vse življenje. Ne? Mi lahko poveste, kako je zaposlitev v vašem poklicu? Mislim, da zaposlitev v našem poklicu ni težko najti. Medicinska sestra je lahko zaposlena v večjih organizacijah, v zavodih, v zdravstvenih domovih, v bolnišnicah, tako da sem mnenja, da ni težko najti nekje se, tudi narava dela, ne, medicinske sestre je v teh ustanovah različna, tako da mislim, da ni težko najti primerne zaposlitve. Kaj bi sporočili vsem tistim mladim, ki se interesirajo za poklic medicinske sestre? Delo medicinske sestre je delo z ljudmi, delo je zelo zanimivo, zelo raznoliko, pestro in bi ga priporočala vsem, ki imajo pač čut do sočloveka. Hvala lepa za ta pogovor. Enako.